zgodilo? Kati? Loti? Kristina? Pa ne, da sem spet zamudil. Skrajni čas, da si nabavim uro. Ja, koliko pa je? Najbrž sem predolgo videl kosilo. Ah, bom pa kar mami poklical. Naj me pride iskat pred šolo. Danes imam preveč težko torbo, da bi hodil peš. Kaj pa ti? Si se izgubila? No, ne ravno. A ni to šola? Nekam velika in drugačna se mi zdi od moje. Ja, ja, to je šola v Borovnici, ki letos praznuje 140 let. Ko te gledam, se mi zdi, da ti nisi iz teh časov. Kaj imaš s seboj? Kam si namenjena? K pouku vendar. Tole je pa tablica. Kakšna tablica? Jaz poznam samo računalniško tablico. No, pa čokoladno tablico. A vi malo? O, hvala. Ja, tole je tablica za pisanje medura. Potrebujem tudi kredo. Kaj imaš pa ti nekaj posebnega v roki? Je telefon vendar, da lahko pokličem starše, prijatelje. Kako pa ti koga pokličeš? Zakaj bi jih pa morala? Po pouku grem peš domov. Poslušaj, nekaj slišim. Morda pa le nisi zamudil pevskih vaj. Takole sem tudi jaz prepeval, ko sem bil v prvem in drugem razredu. Preko igric smo spoznavali vokalne tehnike, kdaj pa kdaj zaplesali, najraje pa smo igrali na orfove instrumente. Zbor vodi Barbara Skopec Černigoj. Tudi moja mami poje v ženskem pevskem zboru Tonja. Ljubitelje lepih pesmi in kulturnih dogodkov razveseljujejo že dobrih 16 let. Svoje pevske izkušnje bogatijo na rednih in intenzivnih vajah, na nastopih in koncertih, pri tem pa jih to sezono strokovno z veliko prave mlade energije ter z dobro voljo vodi zborovodkinja in pianistka Eva Mori. S
Septembra so z Nino pomočjo krepko zavihale rokave, saj se lahko pohvalijo s pripravo precej novega programa božičnih in novoletnih pesmi, ki jih bodo predstavile na koncertu v Borovnici 26. decembra, na katerega vas vabijo že zdaj. Ob današnjem visokem šolskem jubileju pa razmišljajo, kako so Tonje prav na tem odru prvič nastopile, ter da se je več pevk že nekoč kalilo prav v mladinskem zboru Borovniške šole. Bilo je vredno, o tem ni dvoma. Prisluhnimo jim.
poješ, jaz pa prav rada poslušam klavirsko glasbo. Morda poznaš koga, ki bi mi kaj zaigral na ta prečudoviti inštrument? Seveda poznam. Eden izmed njih je učenec iz 7. B razreda. To je Peter Domeč, nadobuden mlad pianist, ki se že 7. leto uči igranja na klavir pri profesorici Patrici Pečar Kumar. Čisto si noter padla. Kam sem padla? Še vedno stojim tu na odru. Čak, poslušaj. Si slišal? Kaj pa? Nič ne slišim. Kaj ne slišiš tega lepega školenja? To je ptica, poznana kot štingelc. Kakšno naključje? Tudi pri nas v Borovnici imamo štingelce, ki radi pojejo. Ampak to je moški pevski zbor, ki ima ime ravno po tej ptici. Za njimi je že zelo veliko nastopov, tako doma kot v tujini. Pred kratkim so praznovali 25. obletnico zbora. Sedaj zbor vodi zborovodja Aleksander Miller.
bunda, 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 skače, bunda, skače po zelena travina. Aj, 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 po zelena travina. Aj, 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 po zelena travina. Bunda, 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 bunda. Marko piše, sperto iz rekliše. Aj, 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 sperto iz rekliše. Aj, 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 sperto iz rekliše. Bunda, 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 aj, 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 daleč po devojko. Aj, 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 daleč po devojko. Bunda, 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 sedaj ti bom pa predstavil mlado violinistko, to je Eva Grmek. Eva Grmek je svojo glasbeno pot začela še pred vpisom v osnovno šolo. V mali šoli je pričela z igranjem blokflavte pri profesorju Acu Milarju, nato pa nadaljevala z violino. V osnovni šoli je sodelovala pri številnih prireditvah in tudi pri vokalno-inštrumentalni skupini pod mentorstvom učiteljice Tine Vahčič. Po končani osnovni šoli se je odločila za pot profesionalne glasbenice in šolanje nadaljevala na konservatoriju za glasbo in balet v Ljubljani. Zdaj pa je študentka Akademije za glasbo. Zaigrala nam bo skladbo angleškega skladatelja Edvarda Elgarja Salut d'amour oziroma Pozdrav ljubezni. Na klavirju jo bo spremljala gospa Marta Kržič. Doma iz Borovnice je svojo glasbeno pot pričela že v glasbeni šoli Vrhnika, oddelek Borovnica. Pot je nadaljevala v srednji glasbeni in baletni šoli Ljubljana na oddelku glasbenega stavka pri profesorju Janezu Osredkarju in na oddelku za klavir v razredu profesorice Majde Vrtic. Študij klavirja je z odliko zaključila v razredu profesorice Tanje Zrinšek na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Po diplomski študij klavirja je uspešno zaključila v razredu profesorja Acija Bertoncija, ravno tako na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Izpopolnjevala se je tudi pri tujih profesorjih. Je dobitnica več mednarodnih nagrad. Od leta 2003 je zaposlena na Akademiji za glasbo v Ljubljani, kjer poučuje klavir in vodi katedro za klavir ABC. V letu 2015-2016 je bila članica mednarodne žirije na tekmovanju iz komplementarnega klavirja v Nišu. Priložnostno nastopa z različnimi slovenskimi instrumentalisti.
Ja, koliko glasbenikov je v borovnici? Vem pa za starejše gospe, ki pojo v ženskem pevskem zboru Barjanke. Še 25 let ohranjajo ljudsko in umetno pesem in se rade predstavljajo občinstvo doma, kot tudi drugi. Zbor vodi gospod, rodi cerk. Povedali so mi pa še, da je ljudska pesem dobrina, ki s svojo raznolikostjo odseva človeka, njegove navade, praznovanja, šege in usoda. Thank you.
No, zate imam pa še eno poslastico. A čokoladno poslastico? Tako je bil dober tisti košček čokolade. Imaš še kaj? Imam, jedla bova kasneje. Še eno glasbeno poslastico imam zate. Klavir in klarinet. Komaj čakam. A potem ne pozabiš na čokoladno poslastico? Ne, ne, ne bom. Naj ti predstavim gospoda Tadeja Keniga, ki bo zaigral na klarinetu. Tadej Kenig je diplomiral v razredu profesorja Slavka Gurčarja na Akademiji za glasbo v Ljubljani ter končal podiplomski študij z najvišjimi ocenami. Je prejemnik več prvih nagrad, tako domačih kot tujih tekmovanj. Je absolutni zmagovalec mednarodnega tekmovanja Marco Fiorindo v Torinu v Italiji. Nastopa doma in v tujini kot solistični in komorni glasbenik ter z orkestri Slovensko filharmonijo, simfoničnim orkestrom mesta Basel in komornim orkestrom iz Bratislave, SNG opero in baletom Ljubljana in znanimi dirigenti. Je član pikalnega kvinteta Artvento ter ansamblov Compuls in Adrias. Sodeluje na pomembnih mednarodnih festivalih sodobne glasbe. Predaval je v Centru izvrstnosti Varaždin in tako dalje. Je prvi klarinetist orkestra SNG opere in baleta Ljubljana, docent na Akademiji za glasbo v Ljubljani ter gostujoči profesor na Univerzi v Novem mestu. Na klavirju ga bo spremljala gospa Marta Kržič.
razumem mamo, saj mi ves čas govori. Naj se pridno učim, da bom lahko še dolgo hodila v šolo. Ja, pa še kako ima prav. S pridnostjo in vztrajnostjo se daleč pride. Veš, vem za bohovniške fante, za ansambla Livada. Fantje so z resnim delom začeli na koncu svojega osnovnošolskega obdobja. In sicer kot prvi nastop štejejo ravno nastop na njihovi valeti. Seveda pa se je takrat že veliko zgodilo. Radi se udeležujejo tudi tekmovanj in redko pridejo domov brez nagrade. Tudi zasedba se je nekoliko spremenila. Vendar to ni negativno vplivalo na željo in veselje po enkranju. Bi jih rad slišal? Z veseljem. Tako le, en lep pozdrav vsem skupaj. Najprej hvala lepa za ta aplavz. Pa ker želih ploskate, dajte še en tak lep aplavz za vse organizatorje, ki so se tako lepo potrudili, pa tako fest organizirali. Zdaj, vejmo še en velik aplavz za tistega gospoda za mešalno mizo. Andrej skrbi, da ga vse tako, ki more, upam, da bo tudi naš nastop šel. Zdaj, za tretji aplavz je pa za vse one, ki sem jih pozabil našteti. Tole, tukaj ste opazili, nas je danes na vodil mičken več. Sicer na moji levi je naš novi član, danes prvič z nami na vodil, Domen iz Moravč. Ostale tri pa menda že poznate, David, Patrik in Vid. Pa pejmo kar, da ne bom preveč govoril, oj, ti šmentano, dekle. Včasih pomagal. Tako da, Boronica, tukajle, ki se zbere, za nas to veliko pomeni, posebej, če se pridružite na našem koncertu. Tako da, vabimo vse vas, da se nam pridružite na koncertu.
ki bo 11. decembra, ob petih. Ja, jaz bolj podzamem stvari, ampak to sem si pa zapomnil. Tako da vsi lepo vabljeni in mi bomo še eno odigrali, pa pa... Kam pa, fanti, zdaj odhajate? Vse mi bi še igrali, ampak več jih ne znamo. Tako da, ta je to zadnja. Zdaj odhajate, na dolgo pot spet vandrate. Na Primorsko, na Gorensko, ali gor na Štajersko. Na Primorsko, na Gorensko, ali gor na Štajersko. Čez doline in čez rike, pa po klancih čez gori. Tale kraj je preko meje, naša pota zdaj hiti. Dost nad so kamor gremo, tam živi slovenski rod. Med realki kot doma smo, so prijatelji povsod. Bali ta druga pisem se glasi, druge pismi in napivi, taki pa ne znate vi. Druge pismi in napivi, taki pa ne znate vi. Pili bomo same znane, ki slovensko zazveni, se objamemo čez rame in dogreje se srci. Naj se med rojaki, da ne zopet oglasi, v tujini med Slovenci, naša pesem naj živi. Posemejte še naprej, uživite in to je to. Nisem pa videl, da z njimi včasih rada zapoje tudi domačinka Urška Lužar. To so mi pa fantje zamolčali. Vsega pa res ne smeš vedeti. No, vse to pa jaz. Urška je bila glasba položena že v zivek. Že v vrtcu je hodila k zborčku, ki ga je vodila gospa Jožica Kenek. V prvem razredu pa je na svojem obhranilu zapela Ave Mario ob spremljavi svoje sestre Martine na kitari. Takrat se je začela njena pevska pot, saj ni minilo leto, ko ne bi nastopala na kakšni šolski prireditvi. V četrtem razredu se je opogumila za nastop na Vesenem toboganu, ki je gostil v baronici in takrat je dobila potrditev, da bo s petjem uspela. V gimnaziji se je pridružila prvemu narodno-zabavnemu ansamblu, s katerim so posneli tudi samostojno zgoščenko in prvi videospot. Tudi v dosedanjem ansamblu Namik je pustila svoj pečat. Napisala je namreč besedilo za polko, za katero so posneli tudi videospot. V tem letu pa je posnela tudi svojo priredbo, cover pesmi Na kožo pisana, ki jo v originalu poje Eva Boto. Pa jih pristuknimo. Na
Tih večer v sobi luč gori, topočar v mrzli posteli. Mislil si, tako se pač zgodi. Pravzaprav mi kar odleglo je ta obraz, sva rekla si prav vse, pa čeprav še zdaj težko je. Kdaj pa kdaj le oddaleč gledam te in si mislim, povej, kako ti je. S čiste trme pa ne pokličem te. Vim, da marsikdaj bi te objela, vim, da marsikaj bi si želila še, da te pod prsti nosim do neba. Vim, da marsikdaj bi k tebi stekla in ti marsikaj pretrzno rekla, ker sva si mi dva na kožo pisana. Včasih so dovolj malenkosti, marsikaj težko se oprosti. Mislil si, tako se pač zgodi. Kdaj pa kdaj le oddaleč gledam te in si mislim, povej, kako ti je. S čiste trme pa ne pokličem te. Vem, da marsikdaj bi te objela, vem, da marsikaj bi si želila še, da te pod prsti nosim do neba. Vem, da marsikdaj bi k tebi stekla in ti marsikaj pretrzno rekla, ker sva si mi dva na kožo pisana. Vem, da marsikdaj bi te objela, vem, da marsikaj bi si želila še, da te pod prsti nosim do neba. V sobi luč gori, mislil si, tako se pač zgodi. Hvala. Tudi jaz bi se res iskreno rada zahvalila za povabilo, nisem pa čakala, ker ponavad imam tukaj le ene tri, štiri fante za pomoč z ansamblom, tako da tole, kar sem danes zapela, je bilo kar ena nova stvar, tako da še enkrat hvala. Za vse, ki imajo radi še kakšno drugačno zvrst glasbe. Veš, da sva danes na tej prireditvi dokazala, da se v Borovnici veliko poje. Res je. Veš, da obstaja rek, lepa pesem srce razvedri, ali pa tale, pesem prežene človeku skrbi.
Se strinjam in verjamem, da se s tem strinja tudi dekliško vokalna skupina Desetinke. Skupino sestavlja 10 deklet iz 8 razredov in si nadela ime Desetinke. Kot pravi njihova mentorica Tina Vahčič, so v tem letu zelo napredovale, saj se lotevajo troglasnega petja celo brez spremljave. Skladbe črpajo iz bogatega zborovskega repertoarja. Dekleta. Vsega luštnega pa je enkrat konec. Spoštovani, hvala, ker ste skupaj z nami obeležili prireditev Nekoč naši učenci, danes glasbeniki. Radi bi se zahvalili tudi vsem nastopajočim in njihovim mentorjem, ker so si vzeli čas in pomagali ustvariti dogodek ob 140. obletnici naše šole. Ob koncu vas vabimo še na prigrizek in klepet. Na svidenje.